Lep pozdrav, danes bomo premišljevali ob Matejevem evangeliju, 23. poglavje. Ob tem, bi rekel, prijaznost, neprijaznost, hinavščina, se veste, včasih so rekli, mal hinavščine pa pol klobase vedno prav pride. Čeprav bomo videli, da vse, ves del tega pregovora pravzaprav morda le ni za upoštevati. No, predno začnem s premišljevanjem, pa zmolimo skupaj 10 rožnega venca za Klaro, za vse, ki so bolni, za njihovo okrevanje. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in opeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prisluhnimo odlomku iz Matejevega evangelija, 23. poglavje. Tisti čas je Jezus govoril. Gorje vam pismouki in farizeji, hinavci, ker ste podobni pobeljenim grobovom, ki se od zunaj kažejo čedni, znotraj pa so polni mrtvaških kosti in vsake gnusobe. Tako se tudi vi od zunaj kažete ljudem pravične, znotraj pa ste polni hinavščine in krivice. Gorje vam pismouki in farizeji, hinavci, ker zidate grobnice prerokom, in krasite spomenike pravičnim in govorite, ko bi mi živeli v dneh naših očetov, bi se ne bili z njimi udeležili umora prerokov. Tako si dajete sami spričevalo, da ste sinovi tistih, ki so morili preroke. Le dopolnite tudi vi mero svojih očetov. Čeprav se morda nimamo za hinavce, pa sem prepričan, da Jezus tudi nam kdaj pa kdaj upravičeno reče, gorje vam hinavci,
kaj ti odzunaj ste kot pobeljeni grobovi, znotraj pa ste polni kosti in druge hudobije. Kaj ti ne moremo reči, da nima prav. Namreč, na zunaj, to je dejstvo, se vsi radi pokažemo v redu. Vse vemo, kakšen je najpogostejši odgovor, če nas dosreča, pa nas praša, kako si kaj, mi večinoma rečemo, v redu sem. Čeprav smo lahko tudi zelo slabo. Torej na zunaj se ponadi kažemo dobro, kot bi rekel, uspešne, dobrovoljne in tako naprej. V nas pa je vse sorte, včasih dejansko res tudi veselje, ne pa vedno. Se pravi, naša zunanjost, pa tudi zunanjost drugih ljudi, ne odseva vedno tistega, kar je v nas samih. In zato Jezus potem tudi seveda upravičeno govori, da smo hinavci tudi navznoter. Kajti tudi navznoter ni človeka, ki ne bi imel v sebi vsaj kdaj pa kdaj, kakšne slabe misli, kakšnega slabega namena, ali pa ki v sebi preklinja, ko ga nekdo zjezi, na zunaj pa pravzaprav se ne pokaže nič hudega in nič, bi rekel, jeznega. Kaj nam pomaga v teh obeh primerih? Gotovo je ena od stvari, ki nam pomaga, dnevni pregled ali pa večerni pregled dneva. Da recimo tako pogledamo dan, pa si rečemo, tlele sem pa se morda malo preveč prepustil svoji notranjosti, in se je to odražalo tudi na moji zunanjosti, ali pa se morda celo, kdaj pa kdaj tudi pohvalimo, lej, notranje sem se počutil slabo, ko mi je nekdo nekaj delal, kar mi ni všeč, pa sem si to upal celo reči. Namreč, če se vrnem spet nazaj na Jezusa, Jezus ve, da zlo ali pa slabo v nas na nek način vedno ostaja. Zato nas opominja, naj ne bomo hinavci. Sem pred časom že prebral v reviji Ognjišče eno simpatično zgodbo, ki malo se mi zdi tako na en simpatičen način razloži, kaj je to hinavščina. Ker hinavščina je zelo širok pojem in se tudi izraža na zelo različne načine. No, eden od teh je tudi ta primer. Mama z dvema odraščajočima hčerkama pospravlja po mizi, pospravlja po hiši in naenkrat pogleda skozi okno in vidi, da prihaja skozi dvorična vrata ena soseda, ki je bila taka bolj opravljiva, pa taka gostobesedna, pa težko si jo pravzaprav, ko si jo spustil v hišo, si jo težko potem nekako ji dopovedal, da bi bilo že čas, da tudi gre, ne, ker imaš tudi kakšne svoje stvari. In mama se ni mogla premagati, da ne bi rekla, o, presneto, spet ta nadloga. Čez nekaj trenutkov pri vratih pozvoni, mama pride do vrat in reče, o, kako lepo, da vas vidim, soseda, le vstopite, kar naprej prosim. In ko sta hčerki to videli, sta se spogledali in sta se na vsa usta prav na glas zasmejali. No, najbrž ni treba pripomniti, da jo je mama gotovo jezno pogledala, ampak no, je pa vedela tudi, da soseda najbrž ni imela pojma, zakaj gre. No, ena od, recimo, eden od načinov hinavščine je gotovo tudi ta. Angleži temu načinu, prav temu konkretnemu načinu rečejo people pleasing, ali kot bi temu rekli mi z naše strani ugajanje drugim. Lejte, se zgodi, kot sem že prej omenil, da nam ljudje delajo stvari, ki nam niso všeč, mi pa to kar potrpimo, se jim posmejemo, jim naredimo uslugo, namesto, da bi jim seveda na primeren način upali reči tudi ti oprosti, tole pa meni ni všeč, ali pa tega pa jaz ne maram, ali pa ko mi to delaš, se ne počutim v redu. To ni lahko narediti. Zato rabi človek kar nekaj poguma pa dela na sebi, ampak če tega ne naredim, se potem določene stvari lahko vlečejo leta in leta,
jaz sem leta in leta slabe volje in se zadeve ne spremenijo na bolje. Če pa zmorem reči, in kot sem rekel, to ni vedno lahko, se pa marsikšna stvar, morda, no, pa če tudi kakšna zamera ali pa slabo volje ali pa dolg nos, ampak se marsikšna stvar zapozneje potem uredi in marsikšen odnos tudi polepša. Potem pa seveda obstaja tudi recimo ta notranja hinavščina, ko recimo popuščamo slabim vzgibom v sebi ali pa kakšnim skušnjavam, ko nas nihče ne vidi. V takem primeru je pa tudi en način, ki tako se mi zdi, da je kar preverjeno dober, da imaš, kot temu Angleži pravijo, badija, kar pomeni enega kolega ali pa kolegico, ki ve za tvoje težave ali pa za tvoje stiske ali skušnjave, in ko se taka stvar le preveč nekako razbohoti v tebi, da pa zavrtiš telefon, pokličeš tega kolega oziroma kolegico in rečeš, ti je škva, zdaj imam pa s tebe malo problemov, ali pa ta stvar me vleče. In tako potem je tudi zmaga v takih bojih bolj gotova, če imamo ob sebi nekoga, ki ve in nam na ta način stoji ob strani. Se pravi, vidimo, da na nek način s hinavščino pravzaprav ne škodujemo vedno najprej drugim, ampak včasih celo tudi najprej sebi. Torej, če nakratko povzamem, včasih so rekli, malo hinavščine in pol klobase nikomor ne škodi. Z vidika povedanega, pol klobase mirno lahko pojemo, hinavščine se pa raje izogibemo. Naj nam pri tem pomaga tudi Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Povzdigujem tvoje ime in prepevam ti v zahvalo. Samo to želi srce, Jezus, da te vsi spoznajo. Si šel z bebis na zemljo pokazat pot, šel le zemlje na križ, moj plačan dolg, šel iz križa v grob in iz groba v nebo, zdaj ti slavo pojemo. Povzdigujem tvoje ime in prepivam ti v zahvalo. Želi srci, Jezus, da te vsi spoznajo. Si šel z nebes na zemljo pokazat pot, šel iz zemlje na križ, moj plačan dolg, in iz križa v grob, in iz groba v nebo, zdaj ti slavo pojemo. Šel z nebes na zemljo pokazat pot, šel iz zemlje na križ, moj plačan dolg, in iz križa v grob, in iz groba v nebo, zdaj ti slavo pojemo. Zdaj ti slavo pojemo, zdaj ti slavo pojemo.